pozdravljeni tudi v mojem imenu. Jaz bom izpostavila revščino starejših v Sloveniji v povezavi z neustreznim sistemom dolgotrajne oskrbe. Pri tem pa bi najprej povedala, da ne zagovarjam te logike, da bi minimalni dohodek lahko omogočal dolgotrajno oskrbo revnim starejšim, ampak obratno, da bi s kvalitetnim socializiranim sistemom dolgotrajne oskrbe, predvsem z dovolj javnih in kvalitetnih in univerzalno dostopnih storitev, lahko preprečevali in zmanjševali revščino starejših in tistih, ki oskrbo izvajajo tako v formalni kot v neformalni obliki. Strinjam se, da je neko obliko minimalnega dohodka za dostojno preživetje potrebno zagotoviti ljudem, ki se zaradi strukturnih ali osebnih razlogov znajdejo v položaju, da se s svojim delom ne morejo zagotoviti preživetja. V neoliberalnih pogojih na trgu dela, pri čemer imamo v mislih prekarizacijo dela, intenzifikacijo dela in prenizke dohodke, se mi zdi neka oblika minimalnega dohodka relevantna tudi z vidika možnosti dekomodifikacije, se pravi, da ima delavec delavka možnost izstopiti iz izkoriščevalskih delovnih pogojev, kar je nekje logika UTD-ja, ki jo, kot jo jaz razumem, vendar zdaj le smo videli, ne, da minimalni dohodek pa UTD sta dve različne zadeve. Ampak hkrati mislim tudi, da je pomembno predvsem oblikovati take politike trga dela in pravic iz dela, da je trg dela maksimalno vključujoč za različne skupine, starejše, mlade, migrante, ženske, manjšine, nizko izobražene in tako naprej, in da zaposlitev, ne pa minimalni dohodek, omogoča dostojno življenje tako v delovno aktivni dobi kot tudi v starosti. In trenutno stvari ne gredo v to smer. Pod pragom tveganja revščine je leta 2016 živelo 83 tisoč upokojencev, kar je 17% vseh upokojencev. Od tega je bilo 57 tisoč upokojenih žensk in 26 tisoč upokojenih moških. Se pravi, da je revščina starejših spolno zaznamovana. Več kot 28% upokojencev je prejemalo pokojnino, ki je bila nižja od 400 evrov ali manj. Prag tveganja revščine je bil 67. Vsak šesti Slovenec, ki je dopolnil 65 let, živi pod pragom revščine. 21% žensk starejših od 59 let, torej vsaka peta, živi pod pragom tveganja revščine. V Evropski uniji je bilo leta 2015 revnih povprečno 14% starejših, Slovenija to povpreče konstantno, krepko presega. Še posebej pa pri starejših ženskah. Vsaka druga Slovenka oziroma Slovenec, starejši od 65 let, ki živi v najemniškem stanovanju, živi pod pragom tveganja revščine, v Evropski uniji je to vsak šesti. To seveda kaže, da je za preseganje revščine niso dovolj samo denarne dejatve, ampak bistveno bolj kompleksni mehanizmi, predvsem tudi javne dostopne storitve. Kljub visoki stopnji tveganja revščine pa je bila v Svetlikovi socialni reformi leta 2012 ukinjena državna pokojnina, do katere so bile upravičene osebe stare 65 let, ki niso imele dovolj delovne dobe in uplačanih pokojninskih prispevkov. Spremenjeni zakon zdaj določa, da obstoječi prejemniki državne pokojnine lahko prejemajo poslej denarno socialno pomoč, vendar socialna pomoč ni več individualna pravica, kot je bila državna pokojnina, pač pa se upravičenost do denarne socialne pomoči ugotavlja na podlagi dohodkov in premoženja celotnega gospodinjstva. In ne samo, da socialna pomoč prejemnike in prejemnice stigmatizira in da je vračljiva iz dediščine, kar na primer državna pokojnina ni bila, pač pa tiste, ki zaradi preseganja dohodkovnega cenzusa upravičenosti do socialne pomoči zaradi na primer dohodkov partnerja, drugih članov gospodinjstva, lastništva, nepremičnine, do nje niso upravičeni, postavlja v ekonomsko odvisnost od družinskih članov.
Hkrati je bil tudi varstveni dodatek, ki je bil namenjen upokojencem s prenizkimi dohodki za preživetje, premeščen iz pokojninske v socialno blagajno. In glede na to, da je bilo leta 2011 med prejemniki državne pokojnine skoraj 13 tisoč žensk in 1200 moških, med prejemniki varstvenega dodatka pa je bilo 32 tisoč 200 žensk in 14 tisoč 400 moških, se je s tem še poglobila revščina za tisto skupino, ki je v Sloveniji že tako med najbolj revnimi, in to je revščina starejših žensk. Te politike izpostavljam zaradi tega, ker mislim, da bi se morali na njih naučiti nekaj o tem, kako se ne oblikuje politike za preprečevanje revščine in zagotavljanje minimalnega dohodka. Te politike so omejile dostop do minimalnega dohodka, pri tem so ciljale družbeno skupino, ki je že tako ali tako najbolj revna. Jaz osebno mislim, da je bila to posledica nevednosti ali pa po drugi strani ignorance in načela enakosti spolov pri oblikovanju politik, skratka spolne sleposti politik, kar je sploh poseben problem, posebna zgodba v Sloveniji. Te politike so vpeljale, da se pravi upravičenost do dajatev, upravičenost ni več individualna, ampak je vezana na dohodke gospodinjstva. Prejemki so vračljivi, nekateri prejemki so bili ukinjeni, se pravi državna pokojnina, in vsi ti elementi delajo proti dostopnosti minimalnega dohodka. In v tem kontekstu visoke stopnje revščine starejših imamo neurejen sistem dolgotrajne oskrbe, v katerem so starostniki in starostnice oziroma njihove družine dolžni sami plačevati velik delež stroškov oskrbe. Stroške institucionalne oskrbe v celoti plača uporabnik sam, razen zdravstvenih storitev. Prav tako 50% stroškov storitve njega in domačine doma, ki so organizirane v okviru javne mreže. Pod pogojem preverjanja potreb strani zdravniških komisij so starejši potencialno upravičeni do dodatka za pomoč in postrežbo, pri čemer pa te ekspertno preverjanje potreb delujejo kot gatekeeperji, kot vrtarji, ki vse bolj restriktivno dodeljujejo upravičenost do tega dodatka. Zakon o družinskih razmerih določa dolžnost otrok in partnerjev preživljanja starostnika, če sam nima dovolj sredstev, kar vključuje tudi dolžnost doplačevanja oskrbe. Se pravi, da je družini naloženo zagotavljanje minimalnega dohodka. Iz javnih sredstev sta institucionalna oskrba in njega in pomoč na domu sofinancirana samo v primeru, če uporabnik ali njegova družina niso zmožni plačila, vendar sofinanciranje vodi v omejevanje dedovanja. To pomeni, da revni starejši nimajo enakega dostopa do storitev formalne oskrbe. Številne družine se odločajo same prevzeti skrb za starostnika zaradi nezmožnosti doplačevanja oskrbe in ker se ne morejo odreči dedovanju. Nepremičnine pa ne zato, ker bi bile iracionalno navezane na to nepremičnino, ampak ker bi nepremičnine in dedovanja predstavljajo v prekarnih časih, v katerih se danes živi, nekako minimalno, občutek jim daje minimalne socialne varnosti zase in za svoje potomce. In to ima neposreden vpliv na ženske, namreč mednarodne študije kažejo, da v takih ureditvah so ženske deležne velikih pritiskov znotraj družine, da prevzemajo neformalno neplačano skrbstveno delo, zato da družina ne bi imela dodatnih stroškov. Značilno je, da so neformalne in neplačane oblike skrbi v ekonomsko šibkih družinah zelo razširjene, ker seveda ne zmorejo doplačevati storitev, zato ima doplačevanje storitev še posebej negativen učinek na revne ženske, ker jim ali onemogoča plačano delo, ali pa jih postavi v situacijo, ko morajo gledati v treh, štirih izmenah. V službi, v lastni družini, v neformalni oskrbi, naši intervjuji so recimo pokazali, da številne delajo potem tudi še v Siriji. Tako da taka ureditev deluje kot strukturni mehanizem poglabljanja revščine že revnih, kar je še huje medgeneracijskega prenašanja revščine.
odsotnost sistema dolgotrajne oskrbe, ki bi socializiral stroške skrbi, tako po eni strani onemogoča storitve revnim starejšim in hkrati proizvaja novo revščino med ženskami neformalnimi skrbnicami, njihovo neformalno skrbstveno delo razbremenjuje javne stroške socialne oskrbe, vključuje pa veliko intimnih, nevidnih stroškov za ženske v obliki učinkov na njihovo zdravstveno stanje ter na njihovo zmožnost udeležbe v plačenem delu in na njihovo finančno stanje. Neformalne skrbnice pogosto same postanejo potrebne oskrbe zaradi negativnih učinkov, obremenitev na njihovo zdravje, zaradi pomankanja časa pogosto doživljajo socialno izolacijo, njihova aktivnost na trgu dela je omejena, imajo dodatne stroške povezane s skrbjo in s plačljivimi skrbstvenimi storitvami in vse to jih dela ranljive za revščino. Tako da obstoječe politike skrbi poleg tega, obstoječe politike skrbi povzročajo tudi revščino tistih, ki formalno in poklicno izvajajo oskrbo. To je socialnih oskrbovalk, negovalk, strežnic, družinskih pomočnic. To v veliki večini ženske, približno 97%, torej bodoče starejše revne ženske. Na področju nege in pomoči na domu je značilno veliko nesorazmerje med zahtevnostjo dela in med višino dohodka. Po kolektivnih pogodbah in z regulacijo statusa družinskega pomočnika je to delo vrednoteno za minimalno plačo, kar pomeni, da so oskrbovalke in oskrbovalci zaposleni revni. To se pokaže, nam se je pokazalo v intervjujih, ko so delavke povedali, da ko zbolijo, ne vzamejo bolniškega dopusta, ker bi jim to toliko znižal že tako nizek dohodek, da ne bi mogli pokriti mesečnih stroškov. Zlasti delavke v enostarševskih družinah s šolo obveznimi otroki ne zmorejo pokrivati vseh mesečnih stroškov, štipendije otrok gredo v položnice, ne morejo doplačevati dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Nekatere delavke so celo upravičene do prehrambenih paketov, Rdečega križa in Karitasa. In tako stanje je posledica nizkega družbenega vrednotenja feminiziranega skrbstvenega dela, seveda poleg neustreznih socialnih politik, ki ga preko kolektivnih sporazumov legitimizirajo država in socialni partnerji. Minimalna plača v Sloveniji obsega približno 55% poprečne plače, tam nekje je mogoče malo več 58%. Naprimer, na Švedskem socialne oskrbovalke prejemajo plačo v višini 79% poprečne plače in se ne soočajo z revščino. In tega ne gre razumeti zgolj kot posledico boljše ekonomske situacije Švedske, pač pa tudi tega, da sta skrb za starejše in enakost spolov v švedski družbi pomembni vrednoti. In če zaključim, obstoječi neurejen sistem dolgotrajne oskrbe onemogoča enakost v dostopu do oskrbe revnim starejšim, dodatno generira revščino v več skupinah in je tudi dejavnik medgeneracijskega prenosa revščine. Lahko pa perspektivo obrnemo. Socializacija v družbenih tveganj, ki nastajajo staranjem prebivalstva, bi lahko bistveno zmanjšali revščino in učinke revščine in s tem tudi potrebo po minimalnem dohodku. Hvala.